spoštovane gospe in gospodje, dragi slavljenec. Z največjim veseljem vas pozdravljam na slavnostnem koncertu ob 90-letnici skladatelja Jakoba Ježa. Ko smo glasbeniki iz Celja in naše regije razmišljali, kakšno darilo pokloniti eni največjih glasbenih osebnosti našega časa, skladatelju, brez katerega si naših programov sploh ne znamo predstavljati, smo uglašeno, enoglasno prišli do skupne odločitve, da mu poklonimo venec njegove glasbe, povezan z nitjo ubranih mladih glasov. Ti so vas, spoštovani slavljenec, profesor Jakob Jež, pozdravili že v vašem prihodu. Koncert pa so, kot se spodobi, uvedli naši najmlajši gostje. Otroški pevski zbor osnovne šole Nazarje pod vodstvom gospe Katje Gruber in ob klavirski spremljavi gospoda Tonija Acmana. Prosim, da ga se vzpostavljamo. V naši sredini lepo pozdravljam tudi podžupanjo mestne občine Celje, magistrico Darjo Turk, celjskega škofa v pokoju monsignorja Stanislava Lipovška, predstavnika Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport in Zavoda za šolstvo, predstavnike Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, mestnih četrti, ravnateljice in ravnatelje vrtcev osnovnih in srednjih šol. Drugo vprašanje, ki se je porajalo vsem 30 šolam, ki sodelujemo pri nocojšnjem koncertu, pa je bilo, kako opisati skladatelja, ki je v svojem skladateljskem obdobju napisal blizu 200 skladb za vse zborovske zasedbe. Kot prekmorskemu pevcu in zborovodji, ki mu je slavljenčeva glasba že vrsto leto kroji po ustvarjalno karijero, mi je pripadla čast, da na to vprašanje nocoj podam več odgovorov. Prvi, ki ga bodo potrdili vsi prijatelji in znanci profesorja Ježa, je nedvomno ta, da je plemenit, pošten in neusiljiv. Da je odličen tovariš, ki je vedno pripravljen priskočiti na pomoč, je tudi razigran, duhovit, zgovoren in ima neznansko velik smisel za humor. Vse to in še več se zrcali tudi v skladateljevi prepoznavni glasbeni govorici. Glede na to, da smo organizatorji koncert naslovili pesem besede, vas bom, spoštovani profesor, z drugim odgovorom predstavil z besedami v pesmi. Zato k sebi vabim kolega Davida Preložnika in Saša Šonca, nekdanja sopevca pri vokalni skupini Kantikum, in sedanja kolega na gimnaziji Celje Center. Dragi profesor Jež, predstavljamo vam Jakob Jež Rebe. Dolgoletni bil, učitelj pedagog, tudi urednik je skladal se okrog.
za orkester, piše za soliste, piše tudi za zbore instrumentaliste. V življenju je dobil že veliko nagrad, o, kako bi bil na njegovem mestu rad. Preživljal na faksu pedagoške sfere. Igraj kolo.
Gimnazija Celje Center in zborovodjema Barbari Arlič Kerštajn in Gregorju Deleji. Za glasbeni prispevek iz zakladnice skladateljevih priredb ljudske in ponarodele slovenske pesmi. Jakob Jež je vse življenje zelo tesno povezan s Celjem. Tu je namreč obiskoval gimnazijo in maturiral tedanjem 8A na današnji prvi gimnaziji v Celju. Z našim mestom je ostal tesno povezan tudi kot skladatelj, publicist in urednik. Zlasti z mladinskim pevskim festivalom in otroškimi ter mladinskimi zbori iz mesta in regije, ki jim je posvetil velik del svojega opusa, jih redno obiskoval na vajah in koncertih ter jih spremljal na njihovi poti. Še danes je viden vaš vzor. Kajti skoraj ni šole na širšem Celjskem, ki ne bi imela kakšnega pevskega sestava. Za Ježeve zborovske skladbe je značilno, da do potankosti in razumljivo izpiše vse izvedbene oznake in napotke, čeprav sam ni bil nikoli zborovodja. V mnogih skladbah je izumil novo notacijo in izvedbene oznake in s tem prispeval bogatstvo zapisa slovenskih vokalnih del. Na svoj nastop pa že čaka Dekliški pevski zbor Gimnazije Celje Center in dirigent
David Priložnik. Spoštovana dekleta, oder je vaš.
Pesem zveni, beseda govori. In besedi sedaj z velikim veseljem vabim podžupanjo mestne občine Celje, magistrico Darjo Turk. Slavljenec, gospod Jež, spoštovane soustvarjalke nocojšnjega programa, soustvarjalci, cenjeni gostje, ljubitelji slovenske pesmi. V veliko veselje in hkrati čast mi je, da vas lahko v svojem imenu pa imenu mestne občine Celje pozdravim nocoj na tem res čudovitem dogodku, s katerim se bodo so se naši mladi, nadarjeni ustvarjalci poklonili resnično veličastnemu, lahko rečem, skladatelju Jakobu Ježu, ki je bil tudi nekdaj naš dijak celjske gimnazije. Mestna občina Celje je z velikim veseljem pa ponosom prevzela častno pokroviteljstvo, kajti izredno smo ponosni na vse naše nadarjene otroke in pa mlade, ki skupaj s svojimi mentorji zelo obogatijo kulturno dogajanje v našem mestu. In priznajmo, da to na zelo visokem nivoju in pa z izredno mero, veliko mero občutka za vse lepo. Naše knežje mesto je kulturno mesto. Je mesto številnih nadarjenih mladih ustvarjalcev. Knežje mesto je mesto šol, ki delajo veliko več, kot se od njih zahteva. Celje je mesto šol, ki svojim učencem in pa dijakom ponujajo samo najboljše. Predvsem pa je Celje mesto, ki ima veliko prijateljev. Zato smo še danes toliko bolj veseli, da poleg številnih učencev in pa dijakov celjskih osnovnih ter srednjih šol v tej pričudoviti dvorani Narodnega doma, ki piše že 121 let zgodovine, gostimo tudi mlade pevce iz osnovne šole Nazarje. Nocoj je pred nami čudovit večer, v čast našemu skladatelju, na katerega smo lahko ponosne vse Slovenke in pa vsi Slovenci. Celjanke in pa Celjani, pa še tako malo bolj, ne? Zato vam želim predvsem, da preživite lep večer, da se imate prijetno, predvsem pa se na tem mestu še želim zahvaliti vsem, ki ste tako ali drugače pomagali soustvariti današnji program. Hvala lepa in pa uživajte. Spoštovana magistrica Turk, iskrena hvala za vaše besede. Hvala tudi mestni občini Celje, da je prevzela častno pokroviteljstvo na nocojšnjem večeru. Za skladatelja Jakoba Ježa je značilno, da vsaki priredbi ljudske pesmi s kratkim uvodom predstavi glavno misel skladbe. Tako bo tudi tale napoved kratka. Rasla je jelka in belokranjska igra in golo bosta zazvenela v izvedbi mešanega mladinskega pevskega zbora prve gimnazije v Celju, ki ga skupaj s porovodjo Tomažem Marčičem pozdravljam na odru. Da pa izkoristim čas, ko se pevce in pevki prihajajo na oder, pa mi dovolite, da se na tem mestu iskreno zahvalim tudi generalni pokroviteljici nocojšnjega koncerta za varovalnici Triglav, delniški družbi in vsem sodelujočim šolam, njihovim zborovodjem in zborovodkinjam ter ravnateljicam in ravnateljicam. Spoštovane gospe in gospodje, mešani mladinski pevski zbor prve gimnazije v Celju in dirigent Tomaž Marčič.
Mešani pevski zbor Šolskega centra Celje,
ki povezuje mlade pevke in pevce vseh petih srednjih šol, ki delujejo na centru. Zbor vodi gospa Andreja Ocvirk, za nocojšnji nastop pa so izbrali dve skladbi iz druge suite narodnih Jakoba Ježa.
Bližamo se k koncu in vrhuncu današnjega večera. Na oder vabim prav poseben vokalni sestav. Projektni mladinski pevski zbor, v katerem prepeva 80 pevcev iz 25 kulturnih šol Savinjske regije. Zbor se je prvič sestal na intenzivnem pevskem vikendu 19. in 20. oktobra. Vodi pa ga starosta otroške in mladinske zborovske glasbe naše regije in države, gospa Katja Gruber. Pri pripravi zbora sta ob strani stala tudi korepetitorja Sandra Feketija, osnovne šole Škore, in David Preložnik z gimnazije Celje Center. V koncertnih listih najdete imena vseh pevk in pevcev ter njihovih mentorjev. Še enkrat pa mi dovolite, da se iskreno zahvalim vsem, ki ste se odzvali po vabilu v ta zborovski sestav. Tudi staršem, ki ste učenkam in učencem omogočili edinstveno kulturno izkušnjo. Preden pa zaključno besedo prepustimo glasbi, pa mi dovolite, da se s priložnostnim darilom v imenu vseh pevk in pevcev, zborovodki in zborovodi ter osnovnih in srednjih šol, ki smo pripravili današnji koncert, iskreno zahvalim profesorju Jakobu Ježu. Ker rojstni dan praznuje šele čez 14 dni, mu bomo čestitali takrat. Danes pa mu želimo le zdravja, sreče in obilo ustvarjalnega navdiha za prihodnjih 90 let. Dragega Jakoba Ježa še zdaleč ni usahnila. Tudi letos, pri skoraj 90 letih, še vedno komponira. Ponosni in počaščeni smo, da bo naš veliki zbor prvič izvedel tudi skladateljevo noviteto, skladbo Zlatolase deklice. Gospoda Ježa odlikuje še ena kvaliteta. Glasbeni spomin za skladbe je tako natančen, da za vsa leta nazaj točno ve za vse podrobnosti v svoji skladbi. Lahko povem, da ima vse svoje partiture v glavi. Zato, spoštovani slavljenec, naj vam tudi današnji večer postane v lepem spominu. Cenjeni gostje, gospe in gospodje, iskrena hvala za vaš obisk, vljudno vabljeni, da se nam po zaključku koncerta pridružite še v stranski dvorani Narodnega doma, da skupaj nazdravimo profesorju Ježu.